Dobrodošli na odseku za analizno kemijo Kemijskega inštituta. Na našem odseku delujejo tri raziskovalne skupine. Za lasersko ablacijo, za atmosfersko kemijo in moja raziskovalna skupina za elektrokemijo. V naši raziskovalni skupini se ukvarjamo s temeljnimi raziskavami biosenzorjev. Senzorje izdelamo povsem od začetka, z najosnovnejšimi gradniki, da prikažemo in preučimo osnovni princip delovanja pod laboratorijskimi pogoji. Poleg tega razvijamo še druge vrste elektrokemijskih senzorjev, recimo za živčne prenašalce, sledove težkih kovin, vodikov peroksid, glukozo, pesticide, plinske analite in podobno. V splošnem so senzori naprave, ki zaznavajo fizikalne ali kemijske spremembe v svojem okolju in jih pretvarjajo v merljiv fizikalni signal, najpogosteje električni. Biosenzori pa so senzori, ki zaznavajo biološke ali kemijske analite in zato uporabljajo biološki prepoznavni element. Biološki prepoznavni elementi so lahko tkiva, mikroorganizmi, celični organeli, encimi, protitelesa, nukleinske kisline ali pa neke umetne spojine, ki posnemajo lastnosti biomolekul. Pri tipu biosenzorjev, ki jih izdelujemo v naši raziskovalni skupini, je biološki prepoznavni element povezan z električnim pretvornikom, ki interakcijo med biološkim prepoznavnim elementom in analitom pretvori v merljiv električni signal. Naši biosenzori so v bistvu pomanjšane elektrokemijske celice. Klasična elektrokemijska celica za uporabo v analizni kemiji je zgrajena iz steklene čaše in treh elektrod, ki so v stiku z elektrolitom, kar je ionsko prevodna raztopina. Za izdelavo biosenzorjev uporabljamo tako imenovane sitotiskane elektrode, pri katerih so elektrode v obliki prevodne paste natisnjene na keramično ali plastično neprevodno podlago. Ko na sitotiskano elektrodo nanesemo kapljico elektrolita, nastane pravzaprav na glavo obrnjena elektrolitska celica. Za zaznavanje analita uporabljamo redoks reakcije, pri katerih sledimo prenosu elektronov. Jakost električnega toka je običajno sorazmerna s koncentracijo analita. Biosenzori so napredna analizna orodja, ki nam omogočajo hitro in preprosto detekcijo biomolekul in kemijskih spojin. To je še posebej pomembno na področjih, kot so nadzor kakovosti hrane, vode in zraka, medicinska diagnostika, varstvo pri delu in domovinska varnost, recimo pri sledenju eksplozivov. Meritve lahko namreč izvedemo na mestu samem, tako da nam ni treba več imati vzorcev na terenu in jih nositi na analizo v laboratoriju. Pri razvoju biosenzorjev se veliko pozornosti posveča tudi poenostavitvi analiznih postopkov, tako stališča zmanjšanja porabe reagentov kot potrebe po posebej izučenem osebju.